od leta 2010 habilitiran v naziv asistenta za področje stomatološke protetike. 2017 opravlja specializacijo stomatološke protetike, od 2016 uspešno zagovarja magistrsko tezo, prijavi doktorsko nalogo in od leta 2017 član odbora za zobozdravstvo pri Zdravniški zbornici Slovenije in predsednik komisije za strokovno zobozdravstvena vprašanja ter predsednik komisije za podiplomsko usposabljanje. Aktivno in pasivno sodeluje na več domačih mednarodnih strokovnih ter znanstvenih kongresih. O trenutni politični poti bomo pa na koncu malo spregovorili. Matej, izvolite. Ja, Matej, najlepša hvala, lepo pozdravljeni. Najprej se vam zahvaljujem, da pa se opravičujem, da ste me počakali. No. Ko sem pripravljal to predavanje, sem razmišljal v bistvu, kaj bi lahko povedal. Ne? Se pravi, najboljše povedati, ne tisto, jaz vedno postavim v kožo, ne to, kaj je novega, ampak to v bistvu, kaj bi se človek kot klinik želel videti. In mislim, da v zadnjem času je, pa mislim, da sva tudi z naslednjim predavateljem kar usklajeno dala neodvisno predavanje, no, se pravi, ta je pa protetična oskrba vsadko v vidnem področju. Se mi zdi, da implantologija je toliko napredovala, kirurške tehnike so napredovale in se mi zdi, da uspešnost pa preživetje ni več toliko vprašljivo, no, da je pa zadeva estetska, je pa v bistvu potrebno nekaj slediti enim smernicam in te bi vam rad danes podal. No, se pravi, vse se začne, pa tudi konča, kot bomo videli pri nasmehu. A ne? Če se smejimo, je naše življenje lepše in če lahko mi kot zobozdravniki nekomu omogočimo, da se sproščeno smeji, je, jaz mislim, da tudi naše življenje lepše. Najpomembnejše je področje, ki prezentira naše delo in konec tudi pacienta, je vidno področje. Se pravi, vidno področje je katerokoli področje zob, ki je vidno v pacientovem polnem nasmehu. To vi vsi veste, nekomu se vidi, ne vem, samo od 3 do 3 ali pa čist delčki zob. Kakšni pokaže pa tudi praktično šestice in sedmice. Tako da v bistvu pri tem, ko delamo novo protetično rehabilitacijo, moramo vedno pacienta ovrednotiti, v bistvu ga prej pogledati, koliko zob pokaže, se pravi, kaj je to njegovo vidno področje. Se pravi, katera je estetska protetična oskrba? To je protetična oskrba, ki je podobna naravnim zobem v vseh pogledih. To bomo videli potem, kaj to pomeni, a ne? Jaz vedno rečem pacientu, da je moj cilj takšna protetična oskrba, da v bistvu okolica ne opazi, da je nekaj novega. Seveda, če hočemo zdaj zgraditi čist nov nasmeh, čist novo, bom rekel, estetiko je to drugače, ampak načeloma je vodilo pri mojem delu, da v bistvu ne spreminjamo preveč tega, kar je ustvarila narava. Seveda mora pa biti na koncu tudi pacient zadovoljen, pacienti imajo takšne in drugačne zahteve. Zdaj, to so neka načela, ki ste jih videli že na večjih predavanjih, se pravi leta 2020 Manje in Belser v bistvu določila neke estetske kriterije, ki se bi jih naj držali, se pravi, to je od medzobnih prostorov zenitu, od lesne, kje naj bi ležala kontaktna točka, dolžina zob, nivo incizalnih robov in v bistvu pri zobeh znamo to zelo dobro narediti, pri samem nasmehu, ko oskrbujemo zobne vsadke, se pa te zadeve nekako razlikujejo. In tle sem jaz probo narisati, se pravi, že pri poziciji vsadko, a ne, se pravi, te 3 mm, ki jih moramo imeti med samimi vsadki, je že razlika kot med koreninami zob. Se pravi, med samimi enojkami bi naj imeli celo 4 mm, če hočemo imeti lepo papilo. Vemo, da potem bomo videli, da tudi nagibi samih vsadkov se razlikujejo od nagibov
korenin zob. Tako da to je vedno treba imeti v mislih. Skočimo nazaj. Se pravi, največ nasmehov ustvarijo drugi nasmehi. Se pravi, to je tudi, mora biti vodilo pri našem delu. Se pravi, če smo mi nasmejani, so tudi pacijenti nasmejani. Če smo mi zategnjeni, so tudi pacijenti zategnjeni. Tako da moramo tudi mi imeti lep nasmeh. Ne? In zdaj pa, kako pa priti do tega? Se pravi, to je isti človek izrekel. Se pravi, če najdeš pot v življenju, ki nima ovira, ne, ta pot ponavadi ne vodi nikamor. Tako da, se pravi, tiste poti, ki ima največ ovir, ki ima največ ovinkov, pripeljajo ponavadi do najlepšega zaliva na morju. O tem ste tudi že večkrat slišali, se pravi, gre za to, da bi naj implantologija bila protetično podprta oziroma da bi najprej načrtovali protetično delo in šele potem pozicijo vsadko. Tega se v bistvu v zadnjih letih vedno bolj poslužujemo. Moram reči, da so tudi kirurgi, paradontologi v bistvu sprejeli nekako ta koncept, ker je v bistvu so zadeve dosti bolj predvidljive in lažje se jih nekako, bi rekel, tudi uspešnost je boljša. Se pravi, kakšen je položaj vsadka v kosti? Vedno je treba vsadek obravnavati kot podaljšek klinične krone v alveolarni kosti. To nam je absolutno jasno. In ustrezen položaj mora imeti v vseh treh dimenzijah. Se pravi, tako api koronalno, mezijodistalno in bukolingvalno. Zdaj, kaj to v bistvu pomeni? Ne? Želeli bi si, da bi v bistvu naredili natančen posnetek zoba, če ga nekdo zgubi v vidnem področju. Tega ponavadi ne moremo, bomo videli potem zaradi bukalnih anatomskih posebnosti. Je pa dejstvo, da ima vsako odstopanje od te idealne pozicije vsadka ponavadi najmanj težavno, doskrat pa tudi estetsko neustrezno rehabilitacijo. Zdaj tukaj vidimo v bistvu, če naredimo protetično oskrbo z vsadkom, ki je, bi rekel, preveč pomaknjen palatinalno, ne? Imamo se pravi stvar, ki ni podprta dovolj bukalno in tudi naša luknja, recimo, če imamo ga preveč nagnjenega, pride preveč incizalno. Ne? Se pravi, to je idealna postavitev, sprejemljiva postavitev, to je pa povsem napačna postavitev. Zdaj, ker so včasih anatomske zahteve take, da pač drugače ne gre, so se razvile neke protetične rešitve, ki so jih razvili proizvajalci, se pravi kotno vijačenje. V zadnjem času je tega tudi vedno več. Tudi, bi rekel, original, včasih smo mogli iskati neke nadomestke, zdaj so pa tudi originalni proizvajalci vsadko začeli z temi rešitvami in to nam dost krat olajša, ker si seveda želimo tudi v anteriorni regiji vijačene konstrukcije, ker nam omogoča enostavno snemanje, enostavno tudi potem kirurško čiščenje, če je slučajno potrebno. Se pravi, nekako tako zgleda v bistvu naša pravleka. Vidimo, da v bistvu je mora imeti brez zobo področje ustrezen kostni volumen. Se pravi, to so neka načela in bomo šli vsako eno za drugim. Položaj vstavitve mora biti natančen. Kar je zelo pomembno, pa dostkrat pozabljamo, opornik in pa povezava opornika morata biti stabilna. Mikro razdalje med vsadkom in abatmentom mora biti čim manjša, to bomo potem šli čez vsakega posebej. In seveda potrebno jih je oblikovati tako, da ima ustrezen izhodni profil. Zdaj, v izhodnem profilu sem videl, da bo naslednji predavatelj tudi nekaj govoril, tako da jaz sem se v bistvu osredotočil bolj na ostale, ampak bom tudi nekaj takih zadev pokazal. To nam je jasno, se pravi, estetska obnova mora imeti
podoben vizec kot sosednji zobje, se pravi tako v obliki, barvi, poziciji in tako naprej. No, in če gremo zdaj pogledati, kaj to pomeni, se pravi, položaj vstavitve mora biti natančen, če je zob postavljen ali pa tudi vsadek postavljen preveč bukalno, pride do recesije, kostna podpora se omakne in dobimo estetsko neustrezno rehabilitacijo. Zato si želimo vsadek vedno postaviti nekoliko bolj palatinalno. Se pravi, nima, vidite, to je recimo idealno, tako je bil zob in vsadek pa postavljamo vedno kirurško rahlo bolj palatinalno. Spet moramo paziti z nagibom, da ne pride do bukalne fenestracije v apikalnem področju vsadka. Se pravi, opornik in povezava opornika morate biti stabilna. To pomeni, da če to imamo različne pač načine, včasih smo predvsem delali implantate, ki so bili vsadke, ki so bili recimo tissue level, zdaj več ali manj delamo vse bone level. In tukaj vidite, v bistvu, kaj se zgodi, a ne, z kostjo. To so bili tudi včasih taki enodelni vsadki, a ne, ki so sicer načeloma zelo v redu, ampak jih je zelo težko estetsko oskrbeti, ker imajo prevelik volumen, predvsem v cervikalnem delu, se pravi, tissue level vsadki so v redu, uporabljamo jih predvsem v transkranilnem področju, se pravi, industrija in tudi protetiki pa nekako težimo k temu, da delamo, se pravi, bone level vsadke na nivoju kosti, ker v bistvu ti nam nekako tudi potem nudijo, bom rekel jaz, nek imaginaren epitelijski pripoj na tem spoliranem delu opornika. Pomembna je tudi tale mikrorazdalja, se pravi, to je točno ta zadeva in vemo dan danes, da ni važno, kakšna je ta platforma, ampak je važno, da je ta mikrorazdalja čim manjša. Tlele vidite, da v bistvu, kako v bistvu zgleda, ko naredimo vsadek, se začne absolutno nabirati plak, se začnejo nabirati bakterije, potem pride do vnetja in seveda, ko je vnetje dovolj časa prisotno, pacient tega absolutno ne more čistiti, pride seveda do raztapljajoče se kosti in za sabo to potegne spuščen epitelijski pripoj, povečane globine sondiranja. Ponavadi se taka zadeva sicer na srečo sama ustavi, dosti krat je pa treba pač poseči tudi kirurško in zaradi takih stvari, če se že zgodijo, ne, temu se seveda moramo izogniti, potem si želimo vijačiti konstrukcije, da jih lahko odvijačimo in omogočimo paradontologu, kirurgu, da jo enostavno ščisti, naredi implantoplastiko. Tako kot veste, težava pri vnetju okrog vsadkov je ta, da pač na srečo za paciente, na našo žalost pa da ne boli in da jo dosti krat opazimo prepozno. Tukaj v bistvu ta, bi želel pokazati, kaj pomeni to, da je povezava med opornikom in vsadkom stabilna. Se pravi, če imamo rumeno so bakterije, vidimo, kam vse te bakterije zaidejo, a ne? In če pogledamo, se pravi, ne moramo se izogniti nikoli temu, da bakterij ne bi bilo, si jih pa želimo čim manj in na takem mestu, kjer v bistvu mi ne želimo, kjer vemo, da ne bo škodilo. To se pravi, v samem vsadku nas to nič ne moti, to moti ponovadi takrat, ko odvijačimo opornik, ampak predvsem si želimo to akumulacijo prenesti čim više, čim bolj stran od same kosti. Tukaj vidite, kako je to povezano, se pravi, ko enkrat pride do mikrošpranje, se potem, to je pač seveda povezano tudi z mikropremiki, ponavadi pride do mikropoškodb površine,
mikrošpranja povzroči mikrouhanja in pa vse to skupaj privede do izgube marginalne kosti. V transkranijskem področju to niti, bom rekel, ni tako tragično, v, ne vem, anteriorni regiji je pa to ponavadi kar katastrofalno. Smeh je tako kot doma, tudi v vaših ordinacijah, pomemben v vaših odnosih, se pravi, ljudi moramo spoštovati, se jim v bistvu nasmehniti in z nasmehom jim lahko doskrat tudi zelo polepšamo dan. Tako da včasih, ko prav se mi zjutraj mudi v službo, sem v avto, pa ko ga spustiš, da se zapelje pred tavo, pa se mu ne smejiš, se mi zdi, da imava pol oba cel dan polepšen. Tako da. No, zdaj bomo pa šli čez nekaj primerov. Tukaj vidimo v bistvu eno tako primer, ene take, zdaj lahko debatiramo o tem, je to estetska protetična oskrba ali ne, je pa dejstvo, da ima vse tiste karakteristike, ki smo jih v bistvu prej našteli, se pravi, se ne razlikuje od sosednjih zob, ima neko, bom rekel, konturo, kontinuiteto. Vidimo sicer, da nivo dlesne ni čist idealen, ne? Ampak kot bomo potem videli, zelo pač protetika, jaz pravim tudi mojim študentom, da nikoli ni 100%, ne? Hočemo se vedno približati, seveda 100%, ampak če gremo v to, da bomo naredili 100% protetično oskrbo, smo že zgubili vojno, no, tako da. Ustrezen izhodni profil je nekaj, kar se je v zadnjih letih, bi rekel, zelo, bom rekel, začelo zelo delati na tem izhodni profil. Izhodni profil ima Vidim, ja. Ok. Vi prej vidite, kot jaz. Se pravi, ustrezen izhodni profil pomeni v bistvu, da dobimo rdeče-belo estetiko. Rdeče-bela estetika ne samo, da nam da estetski videz, ampak nam omogoča tudi to, da je v bistvu protetika narejena z, bom rekel, varnost, jaz ne rečem temu samo izhodni profil, ampak je neke vrste varnostni profil. Zakaj? Mi vemo, da na prevleke nimamo čistega pravega epitelijskega pripoja, tako kot imamo ga na naših zobeh in v bistvu z ustreznim izhodnim profilom naredimo kaj? Naredimo to, da je v bistvu dlesen v čim večji površine, čim bolj prilepljena na to krono zoba in to v bistvu vemo dan danes, da omogoča oziroma onemogoča bakterijam, da bi zašle do samega vsadka. No, to je en tak primer enega izhodnega profila pred 15 leti je bilo to oskrbljeno. Takrat v bistvu še ni bilo začasnih opornikov oziroma vse za ta sistem, nekaj smo ga takrat delali in smo mogli v bistvu to narediti z pravim abatmentom in pa začasnim se pravi s provizorično oskrbo. Tukaj vidimo v bistvu že končni cirkonijev abatment, tudi tega se takrat ni dalo delati tako, ampak smo morali v bistvu na abatment stanjšati in cirkoni v bistvu lepiti na ta abatment, zato da smo dobili, bom rekel, to estetiko in tukaj vidimo že tlele gore, ne, zelo hitro ta izhodni profil pade, ne, tlele vidite, da je privijačen, tukaj ga pa vidimo, da smo pač malo predolgo čakali, zato ker smo fotografirali in je že začelo pritiskati na dlesen, ampak ta pritisk na dlesen pri implantatih načeloma ne pomeni nič kaj groznega, no, to je potem, preden smo naredili dokončno skrbo in tukaj vidite zelo lepo oblikovano to
čašico, jaz rečem temu tak neko obliko tulipana, ne, ki nam omogoča, da potem taka prevleka zelo lepo objame dlesen oziroma dlesen objame njo in pride, s tem lahko ustvarjamo potem, ne, v anglosaksonski literaturi rečejo sculpture the margin, ne, se pravi, da v bistvu nekako kiparimo lahko to dlesen. Pri končni oskrbi se še seveda želimo, da je to že čist narejeno, zgrajeno in da čim manj tega delamo z končno prevleko. Z razvojem skenerjev se je v bistvu to, pa CAD/CAM tehnologij, se je to tako poenostavilo, da si, ne bom rekel, neke zelo estetske oskrbe brez tega več ne predstavljamo. Zakaj? Zato, ker v bistvu naredimo provizorično prevleko, jo, bom rekel, sfiniširamo do končne oblike in potem samo naredimo posnetek tiste oblike v bolj estetskem materialu. In to nam v bistvu omogoča čist krasne, predvidljive rezultate. No, tukaj en kompleksnejši primer. V bistvu šlo je za eno gospo, učiteljco, poškodbo zoba. Tukaj vidite, to je v bistvu že provizorija, ne? In vidite, da v bistvu okrog provizoričnega zoba ni nobenega vnetja. Pacient lahko tak zob čisti, nitka in v bistvu mislim, da je bilo to ene, 2 meseca, po 2 mesecih dobimo res od papile do oblike in lahko v bistvu potem z skenirnim prenosnikom naredimo eno zelo, zelo lepo protetično oskrbo. Ne. Tlele mogoče na te slike se še bolj vidi, kaj res pomeni ta izhodni profil, kako mora biti oblikovan. Tukaj vidimo tudi, da je tudi nivo dlesne zelo, zelo v redu vrata. Tako da tukaj je v bistvu še en primer, to je bila pacientka, ki je prišla do mene in je rekla, da so ji sicer vsadek ustavili, ampak da je noben noče protetike narediti. Seveda ona je imela zelo zabrazgotinjeno, tle zgore tole dlesen, imela je zelo precej velike zobe in še kar je bil še problema, ne, se pravi, en zob je bil klasičen, zdravljen, vidite tudi to, rečem jaz, ko protetik zagleda tak krn zavriska od veselja, ne, ker ve, da bo mogel že nekaj maskirati. Tako da je bilo zelo kompleksno, naredili smo 2 prevleki, ki vidite tle, da sta, ne vem, zdaj, mi če to kje pokaže, da boste rekli, se sta isti, ampak sta v bistvu zelo različni, a ne, tudi osnova je čist drugačna in potem v bistvu z tako oskrbo dobimo nek tak, bom rekel, sprejemljiv rezultat, ne, ni to idealno, ampak pacient, ki smo, bom rekel, zelo, zelo polepšali življenje in s tem ji prikradli tudi nasmeh. Potem obstajajo primeri, ko moramo v bistvu oskrbeti več sosednih vsadkov. Tukaj v bistvu smo se včasih izogibali temu in smo hoteli, da v bistvu več ali manj delati mostičke, dokler smo lahko začleni to dlesen, bom rekel, predstavljali. Dan danes to ni potrebno. Če so pogoji, lahko naredimo 2 vsadka in z provizoričnimi, se pravi, začasnimi prevlekami. Tukaj vidite v bistvu takoj potem, ko smo to previjačili, kako dlesen pobledi, ampak seveda to moramo pokontrolirati čez en teden, ampak vidimo, da v bistvu potem s časoma ta bledica zgine in te papile se začnejo zelo lepo vraščati. Če imate zelo redne kontrole, vidite prav, kako ta dlesen začne tako počasi epitelizirati in potem tudi keratinizira in res na koncu pridejo zelo, zelo lepe estetski rezultati. Zdaj, kaj je zelo pomembno, ne, to, če se nič drugega ne zapomnite, se zapomnite od danes samo to, da mora biti nivo kosti od kontaktne točke oddaljene ne več kot 5 mm.
Če se tega držite, vam bo pa pila vedno rasla. Če se tega ne držimo, moramo potem imeti prekrižene prste ali pa eno svečko iti kam prežgati, ampak načeloma 5 mm ali manj nas v bistvu drži na varni strani. Se pravi, to je to. Zdaj pa bomo pogledali še nekaj bolj kompleksnih primerov. S tem nasmehom se nam ne zdi v bistvu nič narobe, a ne? Pacientka je imela pa kar hude težave in zdaj, če pogledamo še takole, še vedno vidimo prevleke v interkaninem sektorju, nič kaj posebnega, čisto ok, mogoče rahlo vneta dlesen, ko pogledamo v bistvu zobe, vidimo, da so, da so verjetno najverjetne te poškodbe nastale že zelo zgodaj v mladosti, ogromne polnitve, apikotomije, poke, resorpcije, tudi bukalne kosti. Se pravi, kaj smo naredili s kirurškimi postopki? Kirurg se odločil, da je šel v šilt tehniko, se pravi, da je naredil delne ekstrakcije korenin. Tukaj v bistvu, ko smo odgrnili to, se vidi v bistvu zakaj, a ne? Nivo kosti nam tle sigurno ne bi omogočal kakšnih zelo estetskih rezultatov. No in potem se je šlo v delne ekstrakcije korenin, pustilo se bukalne dele, tukaj vidimo, kakšne so smeri in potem ustavljanje vsadke, vidimo, da v bistvu tudi bukalno je prišlo pač do perforacije, seveda, ker so bile v bistvu apikotomije narejene in ponavadi se to samo za brazgotine ne zaceli se pa čisto, a ne? In zdaj vas seveda že verjetno zanima, kako je to na koncu zgledalo, ker tako zgleda precej grozno, tudi jaz sem bil skeptičen, ampak smo se želeli pacientko skrbeti takoj začasnimi prevlekami, tako da smo v bistvu poskenirali, tukaj vidite še v bistvu takoj po kirurgiji so vidni še šive, in to je v bistvu provizorična oskrba, ki je bila narejena takoj imediatno, še, se pravi, bil je narejen sken, točno na podlagi tega je potem tehnik naredil provizori in pacientka je šla domov v bistvu z zobmi in z šivi. A ne? Tole je po enem tednu na kontroli, ko smo pobirali šive, vidite, da v bistvu je prišlo do rahlega odmika te dlesne, ni pa bilo, je bilo v bistvu boljše, kot smo si predstavljali. Tole vidimo še mogoče z druge pozicije, tukaj so se odprli te interdentalne prostori in nas je seveda bilo strah, da papile ne bodo šle nazaj noter. Tako kot sem rekel, 5 mm ali manj in tle sem jaz vedel, da smo na varni strani, se pravi, to je rentgenski posnetek takoj po ustavitvi, vidite, da so smeri seveda take, kot so bile smeri samih korenin, ker so bile ustavljene in to je pooperativni pogled po 3 mesecih, vidimo, da v bistvu papile so naredile svoje, dlesen ni vneta, delček odmika se je zgodil na lateralnem sekalcu levo, ampak mogoče z tega položaja vidite, da niti ni tako kritično. Vidimo še za stranskega profila, vidimo v bistvu, kje so v bistvu nagibi, kakšen je, seveda nam pač sam nagib abatmenta ne dovoljuje čist lepe oblike, to je spet kontrolni rentgen in potem smo šli po 3 mesecih v končno protetično oskrbo, vidite pač dokončne skin bodije. In to je dokončna protetična oskrba. Vidite v bistvu, da smo
še malo, še dodatno smo v bistvu vtisnili, bom rekel, te dlesni, da se še dodatno vležejo noter, pa pile se potem čist urastejo do kontaktne točke in to so v bistvu solitarne prevleke in kar je najboljše, ne, v bistvu pri takem postopku, jaz nikoli ne delam več nobenega preverjanja abatmentov, nobenega preverjanja ogrodja, ampak gremo od tistega, kar ste prej videli, se pravi od skena do tega je en teden, se pravi, čez en teden pacient pride, navijačimo in to je to. Takole vidite še, kje so v bistvu revizijske luknje. Še stranski pogled, vidite, da tle smo šli malo bolj v to, da je izhod teh zob malo lepši kot pri provizorjih. Še druga stran. In pa kontrola čez 6 mesecev, mogoče malo slabša slika, malo je potegnjena, se mi zdi. Vidite v bistvu, da so papile tam, kam morajo biti, estetika je taka, kot mora biti, kar edino, ne, mogoče vidite, da ni čist poravnana središnica, ampak to je pač že mati narava tako naredila, tako da tega nismo spreminjali. Pacientki smo seveda tudi povedali, pa je seveda to ni motilo. Ona je bila vesela, da ni imela več nobenih bolečin, težav, vnetij. Tukaj vidimo še zaprte revizijske lukne, se pravi klasika, teflon, flow. Še z druge strani in še od spredja. Ne. To je pač res lesen taka, kot mora biti. Ne. Se pravi, če pogledamo lesen tukaj ali pa pogledamo lesen pri podočniku, se v bistvu ta dlesen čisto nič ne razlikuje. Če naredimo z skenom superpozicijo, vidimo v bistvu, kje smo dobili manjko, ampak je bil ta manjko zelo, zelo majhena. Ne? Tako da je pač vredno premisliti, to sem hotel zato pokazati v sprednji regiji, da se vseeno uporablja ta socket chill tehnika, ker dosti krat nudi zelo predvidljive rezultate. To je še en pacient, podobna zgodba kot pri prejšnji pacientki, se pravi, gre za neko protetiko, povezane prevleke, ki smo jih sneli, smo še nekako upali, da bomo lahko kaj naredili, ampak potem smo dobili to stanje in seveda pač zašvicali. Ne. Potem smo se odločili za podobno zgodbo, socket chill tehnika, spet vidite stanje po apikotomiji, desni sekalec stranski, ampak na koncu, spravi graft, potem šive, skeniranje, začasno skrba, pacient, ta pacient se je vozil to je gospa. Tako da, no, in to je potem končno skrba. Se pravi, tle smo šli malo bolj na hitro, se pravi, protetika, začasne prevleke, mogoče niso tako estetske, kot so bile une, in pa potem končno skrba in vidite, kam je v bistvu šla ta papila med samimi sekavci, centralnimi. Ne. To je pač res to, kar si želimo v sprednji regiji pri nasmehu doseči. Potem vidimo še pogled, se pravi solitarne prevleke, pacientko v bistvu te zobe čisti, tako kot da so čisto njene in vidimo v bistvu nivo kosti, a ne, da ostaja čisto, čisto na nivoju. Se pravi, kaj, od česa je to odvisno, seveda od kirurške tehnike, od postavitve vsadkov in tudi na koncu konca od protetike. No, in zdaj bi zaključil v bistvu, ne, spet z enim nasmehom, se pravi, če se srečamo z nasmehom, je ponavadi nasmeh začetek nekega prijateljstva, ljubezni, kakorkoli že,
Tako da najlepša hvala za vašo pozornost, pa upam, da sem vam izvabil kakšen nasmešek na obraz. Dragi teda, je vsekakor nasmešek, bo rekla, zdaj na začetku malce ne, ko sem zvedel, da smo rahlo v zamudi, no, ampak sva s tem nesrečo dobro upravlja. Najprej pogledamo, če imamo kakšno vprašanje v dvorani. Mislim, da ne, da pogledava medva na Zoomu. A, imamo, gospoda v prvi vrsti, ja. Kadar pritisneš provizorje nad lesen zaradi tega, da odmakneš, ne, ka pobledi, ni važno, če po 15 minutah ne prije nazaj k sebi. Ne, ni važno. Mislim, če po 15 minutah ne pride, ja, bomo rekli. Nikoli ne prije. Ja, mislim, odvisno. To se jaz nekako slišal, prav, da ne, potem ne, sigurno ne bo problema. Ne bo problema, če te skrbi, naročiš pacijenta čez 48 ur, čez 2 dni, preveriš ponavadi. To, če je to petek, je še vedno ponedeljek, ne bo nič narobe, ampak moram potrkati, no, na les, ampak meni se še nikoli ni zgodilo, pa smo včasih zelo oreno pritisnili to od lesa. Tako da. Hvala. Prosim. Imamo še kakšno vprašanje z vrane? Mislim, da ne. Potem pa bom jedan malo zavila malo na politično temo, kaj lahko pričakujemo. A, zdaj pa žar, ne? Ne. Ja, v bistvu, kaj lahko pričakujemo? Pričakujemo lahko, da se z novo ekipo skuša sistem, bom rekel, potegniti, ker je res, bomo rekli, vsi na robu, tudi konc koncev zobozdravstva. Ne? Ne samo, da smo vsi utrujeni od COVID-a, od tega, da smo, ne vem, prinašali notri stvari, ampak sistem pač se more začeti spreminjati. Ponavadi so vedno vsi težili od spodaj na vzgor, ampak nekako jaz mislim, da tako kot kri potuje, a ne? Se pravi, od večjih žil do manjših tako tudi more iti. Se pravi, če se bodo začele dogajati spremembe na vrhu, na privodstvu, bom rekel, pri usmeritvah, se bodo na koncu zgodile tudi pri vseh nas, tistih, ki smo na koncu z pacijenti v ambulantah. Tako da, jaz bi si želel, da bi se v najkrajšem možnem času uredili standardi in normativi. Kadra imamo mi v zobozdravstvu dovolj, to vemo. V drugih profilih je to malo težje, ampak z neko boljšo organizacijo se da marsikaj narediti, predvsem pa se mi zdi, da če ljudem pokažeš pot, pa pokažeš cilj, ne, mi poslušamo že, odkar smo v zdravstvu, da moramo malo stisniti. A ne. Jaz mislim, da ni problem nobenemu od nas, ki delamo s pacijenti, stisniti, ampak moramo vedeti, dokdaj. A ne. Ker če ne vemo, dokdaj, je to, bom rekel, ne bom uporabil nobene besede, ker zdaj sem v taki poziciji, da ne smem. V redu. Bomo rekel, najlepša hvala še enkrat. Podaj zdaj.